Derbi, prava pomen derbija, vedno se je, da so bili oni in mi pripravljeni. Začeli smo tekmo fenomenalno, to je treba reči, 3-2-1 je delovala. Pač mislim, da ta zga polčas ali pa prvih 20 minut najboljši kolegi, definitivno. Škoda je tistega paca, kjer nas je Sviš praktično ujel. Taka tekma, pač Sviš doma je res neverjeten. Stop par stoh in mislim, da je pač na koncu zasluženo zmagal, to jim je treba čestitati. Mi pa zdaj 4 tekme, ki jih imamo, težke, vsako gremo po zmago, zdaj odločamo sami od sebe, s tem, da upam, da nam Sviš malo pomaga. Ne? Ampak tekmo po tekmo, delamo vsak teden, da bomo boljši, pa bomo videli, kako bo na koncu prenesli ligo.